Spoštovani zaslužni profesor dr. Štefan Ivanko, spoštovani podžupan mestne občine Novo mesto gospod Boštjan Grobler, spoštovani kolegi dekani, člani akademskega zbora in sodelavci Fakultete za agronomske študije v Novem mestu, cenjene študentke, naši študenti, vaši najbližji cenjeni gosti. Naš današnji dan pred 7 leti je bila Fakulteta za agronomske študije upisana v sodni register. Ta dan smo izbrali pač za proslavljanje rojstnega dne naše fakultete, ter ob tem slavnostno podeljevanje diplomskih listin in promocijo liste odličnežev. Pred 2 letoma smo se veselili skupaj s 14 diplomanti, lani s 25, letos pa bomo zaploskali 34. Skupno do sedaj je na FOR zaključilo študij že 73 diplomantov, in sicer 39 na prvi stopni, 22 na drugi stopni in na kar smo še posebej ponosni, 12 na tretji, torej doktorski stopni. Toda danes smo se zbrali to, da bomo delili veselje skupaj z našimi novimi 18 diplomiranimi organizatorji, 11 magistri menedžmenta kakovosti in 5 doktori znanosti, ter da bomo zaploskali listi odličnežev fakultete za študijsko leto 2014-2015. Danes je FOŠ torej mlad oziroma star 7 let. Leto se nam je na potovanju od kakovosti do odličnosti pridružilo 35 novih študentov. Prvo leto smo imeli 29 študentov, drugo 103, tretje 152, četrto 165, lani 182 in letos, ko smo vpisali 6. generacijo, 184 študentov. Postali smo prava akademija, torej skupnost študentov in profesorjev. Imamo vse, kar imajo velike fakultete. In delamo vse, kar delajo velike fakultete. Ob tem me še posebej veseli, da večino stvari pa delamo drugače. Poskušamo pač biti bolj verodostojni naši zavezanosti v kulturi kakovosti oziroma k stremljenju k odličnosti. Dokaze za to opažamo v tem, da naš način dela oziroma sistem vodenja fakulteta postaje primer dobre prakse za nekatere konkurenčne visokošolske zavode, da narašča interes za vključitev v naš akademski zbor in da narašča delež študentov, ki prihajajo iz drugih regij oziroma iz drugih fakultet. Še posebej pa smo veseli naših FOŠ-evih študentov, ki se ob zaključku študija zaradi UKŽ-je upišajo na višjo stopnjo, tako da me letos čaka prijetna čast, da enemu od njih, tako kot pred 2 letoma diplomo ob zaključku prve stopnje, podelim tudi diplomo o podelitvi naslova magistra menedžmenta kakovosti. Še posebej pa želim podariti naš doktorski študij, da je naša fakulteta bila kriva za prvega doktora znanosti na fakulteti v naši ožji regiji, smo z veseljem razglašali pred 2 letoma. Veseli nas pa tudi dejstvo, da jih od 13 doktorjev znanosti iz fakultet v naši ožji regiji, 12 prihaja iz naše fakultete. Pri doktorskem študiju želim posebej podariti kakovost in odmevnost naših doktorskih dizertacij. Naš doktorski študij je zastavljen izrazito raziskovalno in postavlja više zahteve od povprečja ostalih doktorskih študijev iz naslova pogojev za prevzem mentorstva in pogojev za njegovo dokončanje. Doktorsko šolo zadnje 3 leta izvajamo tudi v tujem jeziku, popestrena pa je z doktorskimi kolokvi, konferenco in seminarje za dizertacijo. Kot doprinos znanosti pa se v doktorskih dizertacijah vedno prepoznava nek specifičen model. Zelo nas pa radosti, da je skoraj polovica naših doktorjev, dosedanjih doktorjev znanosti, na podlagi objave svojih člankov dobila povabila tujih založb za izdajo znanstvenih monografij. V 7 letih se nam je zgodilo marsikaj. Marsikaj smo storili prvič in to ponavljali še v nadalje. Pri tem smo vedno iskali priložnosti za izboljšanje. To vedno ni lahko opravilo. Sploh ne. Saj zahteva stanovitnost namena in močno in pa veliko vztrajnost. FOŠ se tako po 7 letih poslavlja od obdobja ustanavljanja, ter odločno prehaja v obdobje razvoja in rasti. Čakajo nas novi študijski programi, novi študentje in novi projekti. Zaključni del mojega
nagovora pa izkoriščam za promocijo prvega zaslužnega profesora na Fakulteti za arhivske študije v Novem mestu. Tudi tukaj to stvar počnemo danes prvič. V osebno čas štejem, da mi je kot dekanu dana priložnost vročiti odločbo o izvolitvi v naziv zaslužnega profesorja oziroma emeritusa svojemu profesorju, katero sem je dolgo leta tudi asistent profesorju dr. Štefanu Ivanku, ki ga vljudno naprošam, da se mi pridruži na odru. Prosim. Posebnega priznanja za izredne uspehe, zasluge in dosežke na področju razvoja znanosti, prenosa znanja na mlajše generacije in doprinosa k razvoju Fakultete za arhivske študije, slednja podeljuje svojim upokojenim profesorjem naziv zaslužni profesor. O podelitvi naziva zaslužni profesor odloča senat fakultete na predlog komisije za izvolitve v naziv. Letos je senat odločil, da se v naziv zaslužnega profesora izvoli profesora dr. Štefana Ivanka in v svoji obrazložitvi zapisal. Profesor dr. Štefan Ivanko že 20 leti so ustvarjal univerzitetni prostor v Novem mestu kot ugleden predavatelj, raziskovalec, senator, promotor akademskega etosa, pri čemer izstopa njegova pedagoška in raziskovalna usmerjenost v različne vidike organizacije. Še posebej se izkazuje s svojim obsežnim oposom mentorstv pri diplomskih, magisterskih in doktorskih delih ter z velikim naborom univerzitetnih učbenikov ter znanstvenih monografij. Z dvema zadnjima z naslovom Organizacijske paradigme podlage za nastanek in razvoj organizacijskih teorij ter zgodovina organizacijske misli je obogatil založniško dejavnost Fakultete za organizacijske študije v Novem mestu. Profesor dr. Štefan Ivanko je odločilno pomembno sodeloval s fakulteto že od leta 2007 v postopkih akreditacije zavoda in akreditacije programov, saj se njegov pogled na organizacijo odseva v celotni vertikali predmetov, temeljna organizacija, teorija organizacije, sodobne organizacijske teorije in nove paradigme organizacijskih teorij. Profesor dr. Štefan Ivanko je 5. januarja 2009 postal prvi predsednik akademskega zbora in član prvega sklica senata, katerega član je še danes. Spoštovani, zaradi vseh teh zaklug in njegove nenehne zavzetosti za akademsko odličnost Fakultete za organizacijske študije, profesor dr. Štefan Ivanko senat fakultete izdaja odločbo za izvolitev v naziv zaslužnega profesorja. Profesor dr. Štefan Ivanko, naprošam vas, da počastite današnji zbor s priložnostnim nagovorom. Preden pa spoštovanemu emeritusu predam govorniški oder, pa vsem zbranim želim sproščen glasbenih užitkov in pa prijetnih srečanj poln večer ter odličnosti in odločnosti polno leto 2016. Sedaj pa prepuščam besedo kolegu, zaslužnemu profesorju dr. Štefanu Ivanku, prosim.